kar težko najti besede, ne, da bi izrazil vse. Viš, zdaj smo se s kolegi vrnili iz Pirana in smo ampak smo ocenili tudi ta teden in smo vsi zelo zadovoljni. To je bila prijazna, sproščena, svobodna kolonija ali pa druženje slikarjev. Tudi oba, tako Gorazd kot Tonka, sta prijazna, prav navdihujoča. Tudi vreme nam je služilo, je bilo zelo lepo. Kolegi, čeprav sem se jaz malo težje sporazumeval, ker govorim predvsem slovensko pa nemško malo, ampak malo me roke bolijo, ker sem toliko komuniciral. Je pa v glavnem bilo vse lepo. Kaj smo pa naredili, bojo pa drugi ocenili, ne?